trajal, opazilo niti nekaj, kar se je premikalo in je bilo videti, kako svetla zvezda. Tej nenavadni zvezdi so začeli slediti in vodila jih je v Jeruzalem. Tam so pričeli spraševati ljudi, kje je otrok, ki bo postal kralj Judov. Prišli smo se mu pokloniti. Nenavadna zvezda se je spet začela premikati in možje so ji sledili v Betlehem. Tam se je ustavila nad ubogim hlevčkom. Naš Bog. Vsi so se našemu kralju vseh kraljev poklonili